ta izjava je po mojem skromnem prepričanju napačna. Kot da bi šlo za narobe svet. Ni Evropska unija tista, ki si prizadeva za učlanitev Srbije, ampak je Srbija tista, ki si prizadeva za učlanitev v Evropsko unijo. In seveda si želimo, da bi Srbija storila vse, da bi lahko čim prej postala članica Evropske unije. Da bi se to zgodilo, se da mora izpolniti določena pričakovanja, določene obljube. In task force, oziroma ta delovna skupina, naj bi pomagala pri tem, da bi te obljube čim lažje izpolnila. Potem bo še kratka izjava zunanjega ministra.